Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja, četrtek 27. aprilje in zjutraj ob 8:30 preide luna v znamenje leva, kar bo naredilo dan upora proti okupatorju bolj prazničen in odprti boste za druženje. Odličen dan je za sprostitev, za dobro sodelovanje, pa tudi okrepitev novih začetkov ter kvalitet, ki jih želite pridobiti v svoje življenje. Saj se zvečer malo pred polnočjo zgodi prvi krajec. To je dobro za nove stvari, za nove začetke. Vseeno pa je dobro, da ste čez dan pozorni na svojo voljo in notranjo moč, ter jo ne usmerjate v problematično preteklost, temveč se usmerite v stabilnost, v sedanjosti, saj je od vas odvisno ne samo, kako kvaliteten bo današnji dan, ampak tudi prihodnost. Vrtnarstvo je čas za plod, za obrazovanje in cepljenje sadnega drevja in grmičevja ter gnojenje. Tudi v prehrani je smiselno dodati več plodovnic, kot so paradižnik, kumara, buča, paprika, koruza, melancani, pa tudi stročnice, žita in gobe, tudi vse vrste sadja in jagodičevja. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, raki, levi in strelci. Barva dneva je danes rdeče roza. Sprejmite podporo zvezd. Srečno!